lansko svetovno prvenstvo je bilo za me osebno veliko zadovoljstvo, da lahko nosim državni dres in potrditev mojega dobrega dela. V svoji karieri sem večina dirk, sem jih zmagal v šprintu. Največjo hitrost, ko sem jo dosegel v šprintu, je, mislim, da je okrog 80 km na uro, ampak takrat ni časa za gledati na števec. Moje cilje za letošnjo sezono so se čim bolj izkazati v samem timskem duhu, čim bolj pomagati v šprinterskem vlaku in pri in se pobegi pripomorati k uspehu celotne ekipe. Na pripravah letošnje sezone me je ekipa v Strunjanu, me je ekipa zelo lepo sprejela. Začel sem tudi uporabljati nov sistem treninga s merilnikom moči. Ja, v bistvu nekih rezultatskih ciljev si nekako nisem postavljal. Predvsem, oziroma saj želim si, da je kaj manjkrat na tleh, kakor sem bil v preteklih, pa vem, da je pa zaupam v svoje sposobnosti, tako da če bo le vse šlo po planu nekako, bojo tudi rezultati. Lani sem nastopil na Tour de l'Avenir. Mislim, da bi lahko čez par let nastopil na Tour de France. Se vidim, da bi lahko. No. Če bo šlo vse po stopničkah naprej, da se bom razvijal, pravi kolesarja, po mojem, da imam možnosti, da nastopim. Lansko leto je ko pogledam na koncu, bilo dobro. Dosegel sem dve zmage, ampak ni bila ta prava zmaga. Naslednjem letu upam, da bo prišla ta prava, ki si jo želim in da bom lahko zadovoljen na čas sezone. Letošnji cilj sezone mi je dirka po Hrvaški, za mene domača dirka, pač, ker sem Hrvat, sigurno je motivacija največja, kaj je lahko pri športniku. Plan je za leto se popraviti lansko leto. Vsako leto vodstvo kluba zbere dobro ekipo, tako da tudi rezultati ne zastajajo in uživam. Kolesarski klub Adria Mobile je tudi v letu 2014, tako kot desetletja do sedaj, dosegal vse visoko zastavljene tekmovalne cilje, ki so predvsem rezultat prizadevnega dela celotnega kluba, ki za to tekmovalno ekipo stoji, od trenerjev, maserjev, mehanikov, vodstva kluba in tudi številnih volonterjev. Barve kolesarskega kluba Adria Mobile bo tudi letos na najpomembnejših tekmovanjih branila izbrana članska ekipa s skupno 9 kolesarji. Pričakujemo, da bomo tudi letos uresničili visoke cilje, saj zato imamo vse, kar je potrebno. Motiv, zagnanost, sposobnost, znanje in številni izmed njih tudi potrebne izkušnje iz velikih mednarodnih kolesarskih obračunov.
vrednote pa utrjujejo partnerstvo, ki traja že desetletje. Vztrajnost, pogum, timsko delo in vrhunski rezultati so tisto, kar nas povezuje in zato Adria Mobil ostaja ponosni sponzor najboljšega kolesarskega kluba v Sloveniji.